Pozdravljeni na novi epizodi, čaka nas kvalifikacijska tekma Slovenijo proti Srbiji. Zoprstavil pa se bom tole postavo. V vratih Jan Oblak, potem pa na levi Baljkovec, na desni Stojanović, v sredini obrambe Stanković ter Struna, v sredini Petrović, Kurtić ter Tijanić, Iličić na desni, Horvat na levi ter Tim Matavž v napadu. V zadnjih tekmah se je Matavž dobro obnesel in računam, da bo tako tudi zdaj. Drugače ga bo zamenjal Andraž Šporar. Jaz mislim, da najbolje kar štartamo s tekmo, kar se tiče tekme proti Domžalam, ki smo jo odigrali vmes po prejšnji epizodi. Zveste vse pred naslednjo tekmo, naslednja tekma, ki jo predvajana bo tekma proti Tottenhamu v Ligi Evropa. Tekmo s Francijo ne bom prenašal, vam bom pa sporočil rezultate tudi takrat. Zaenkrat je to to, tako da zdaj pa Srbija bo težek nasprotnik, Francija še težji, čeprav glede na medsebojne rezultate so Srbi boljši kot Francozi, saj so jih v medsebojni tekmi premagali. Tekma se je pričela. Če pogledamo samo malce postavo Srbov, Kolarov mi pade v oči, Milinković Savić, potem Jović v napadu igra za Real Madrid, Stevanović. Na klopi imajo sigurno tudi še kar nekaj solidnih igralcev. Ampak mi imamo pa tudi v golu Oblaka, potem Iličića v napadu. Pa seveda še ostali niso tako slabi. Zdaj bo pa seveda pokazalo veliko se tudi želja, kdo bo boljši. Zaenkrat en strel naših, štirje Srbov. Več posesti Srbov. Ampak mi smo doma. Žoga je sedaj pri Srbih. Ljajić je ustrelil, pa je nato Jović preusmeril žogo in 1-0 vodijo Srbi. Prvič pa nisem pričakoval, da bomo premagali Srbe, tako da če bo tretje mesto v skupini, bo povsem realno. Sergej Milinković Savić pa z bombo izven kazenskega prostora. Ojoj, spečena tekma kot proti Franciji, eh? Se upam, da ne bo tak rezultat, da dodamo kakšen gol. Medtem Francozi proti Ukrajincem vodijo z 1-0, Griezmann zadev. Ajajajajaj, tole ne bo dobro, to se ne bo dobro končalo, ne? Še mi za do konca polčasa. Naši pa z zelo slabimi rejtingi v sredini in spredaj. Tako da, daleč od tega, da bi bil zadovoljen, fanti, dajmo se izkazati bolje v drugem polčasu. A v današnjem pa daleč na naši polovici. Stojanović je poskušal podati na drugo stran igrišča, pa so prestregli Srbi Kolarov naprej proti Joviću. Baljković izbija v kot, hvala Bogu. A ne, ofsajd za Srbov. Iličić iz kota, izbirajo Srbi, Radonjić. Pa v protinapad naša obrambna sta kar obstala. Radonjić je sam prišel do strela in zadel zunanji del mreže, hvala Bogu. Teče že 53. minuta, še zmeraj 2-0 za Srbijo. Francija še vedno samo z 1-0. Okay. Maksimović v sredino, Radonjić pa preko gola med gledalce. Glede na trenutno, sploh ne vem, koga bi. Pa dajmo pogled, koga bomo sploh menjali. Najslabše so trenutno Matavž, Horvat, Kurtić, Tijanić. Pa potem že Iličić ter Stojanović. Naj bo Šporar gre na mesto Matavža. Ma ne, advance forward naj bo tako. Tudi Tomi Horvat, te je omenjal, nisi se izkazal in tudi naslednji tekmi ne boš ti bil med prvimi, ki bodo igrali. Na mesto njega Žan Majer. In to bosta naši prvi dve menjavi. Highlight poteka še naprej. Petrović proti Horvatu. Ali se bo zdaj izkazal, pa je demantiral. Proti Tijaniću. Kurtić. Kurtić na desno proti Stojanoviću. Petar Stojanović. In kot za naše. Še pred tem sta obe menjavi. Potem pa naprej. Dajmo, fanti, dajmo. Dobro se počutite, samo dajte še kaj narediti. Drugače bo treba menjati vse. Radonjić, Kolarov, nazaj Radonjiću, poslal je vendar Kurtić izbija, ter
Nov predložek Kolarova za Jovića in spet preko gola. Spet začenjamo napad iz naše brambe. Kurtić daleč naprej, vendar nikogar. Dmitrović je samo pobral žogo brez večjih težav. Žoga pri Kolar, Radonjić, Milinković Savić, Maksimović. Maksimović na levo proti Radonjiću. Radonjić z lahkoto mimo Stojan, našega Stojanovića in spet podal do Jovića, še dobro do Jovića, večkrat vrli kot pa zadane. Teče že 72. minuta. Naši pa še niso niti ogrozili nekaj hudo nasprotnih vrat. Če se zamenjal bom Davida Tijaniča, namesto njega bo vstopil Miha Zajc. Samo preverim. O ne, imamo še možnosti, ok. Očitno, ja, pet menjav imamo zgleda. Potem tudi Petroviča menja, namesto njega gre v igro Krhin. Za box midfielder. In pa Stojanoviča, no, on sta preletava, smo opazili, ne. Pa Iličić tudi ni dober, ampak... Stojanoviča bo menjal Milec. To je naših pet menjav. Zdaj pa do konca poskusimo z vsaj kakšen gol, da bo manjša gol razlika. Lazović. Šporar. Skoraj je prestregel žogo. Milinković Savić in Milivojević Maksimović se podajo v sredini igrišča. Milinković Savić. Zajc je prestregel žogo. Iličić. Naprej proti Šporarju. Andraž Šporar. Nazaj do Zajca. Dvojna podaja Šporarjem. To je bil še najboljši poskus do sedaj, ker sem ga videl. Dmitrović pa slabo posredoval in žogo dal kot. Francija medtem 2 proti nič proti Ukrajini. Žoga pa pri naših. Pa konec highlighta. Ah, ja. Kaj ne reče? Ja nisem znam. Sem mislil, da bomo vsaj doma malce bolj konkurenčni, ampak če nimaš igralcev takih na nivoju, ne gre, ne? Stevanović na drugo stran proti Kolarovu. Spet na sredini Srbi. Jović, Lazović. Ljajić sam pred oblakom in Adam Ljajić tudi zna zadeti take strele brez težav. In 3 proti nič za Srbijo. Zakaj nimamo, ne vem, tekme proti Estoniji ali pa proti Lihtenštajnu? Portugalska vodi 13 nič od Cristiano Ronaldo s 5 goli. Oh, ja. Pa še reč kartom so dobili na sportnega. Glavno, 3 proti nič, končni rezultat. Srba nič proti 3. Daljši tega, da bi zadovoljen. Nimam jih kaj hvaliti, ker so bili rezen drek. To trenutno pomeni tudi tretje mesto v naši skupini. Če pogledamo vse natančneje, samo Francija ima 4 odigrane tekme, ostali po 3. Tako da Srbija zna z naslednjo tekmo, ki jo bo igrala proti... Ja, še ne, nekaj časa ne. Aha, Francija bo prej že večino odigrala, ker mislim, da je Liga narodov in neke te zadeve, zato se igra malce drugače. V glavnem, tretje mesto za Srbijo zastavimo 6 točk. Ampak, če pogledamo z dobre spleti, igrali smo že tekmo proti Franciji ter Srbiji. In pa tekmo proti Latviji, ki smo dobili 3 proti nič. Naslednjo nas spet čaka Francija, tako da morda nas bo Ukrajina ali Latvija prehitela, se igrajo medsebojno tekmo prvo. Ne, so že eno igrale, so igrali zanačeno. Če realno pogledamo je tretje mesto, primerno vrstito za Slovenijo za enkrat. Bomo videli, kako pa kaj se bo odvijalo naprej. Jaz, če ste se zdaj odzvali negativno, kako bo šele potem, ko nas še Francozi razbijajo. Ne? To je bilo za prvi krok v tem reprezentančnem premoru. Tekom s Francije ne boste spremljali, po moje bo še večji problem, še večji tepež, kot pa je bilo zdaj. Če pogledamo, se prav, kot sem že rekel, tekma proti Domžalam, da nam malce razbistri misli. Dobili smo kar spet proti ena, potem, ko jo smo zadeli malce pred koncem prvega prvosta za 1-0, so Domžalčani takoj v začetku drugega polčasa izenačili na 1-1, na to pa hat-trick Tomija Horvata in še gol Tija Cipota za končnih 5-1. In zelo solidna zmaga in še vedno 100% izkupiček v prvi ligi. Na naslednje tekme proti Tottenhamu nas čaka še tekma s Celjem. Vem, gre za drugo vrščene z lanske sezone, ampak ne igramo pa tako pogosto proti Tottenhamu. Takih tekem se bomo mogli še navaditi, da bodo nekaj normalnega.
Se pravi, do tekme s Tottenhamom moramo posnimati, pa se potem vidimo, slišimo takrat. Ok, hitra sprememba plana. Polčasu smo proti Franciji, vodimo 2-0. Ja, tudi jaz se isto sprašujem, kako da pak je to možno. Če pogledamo samo na hitro, 15 minut takole, najprej gol Šporarja. Več sreče kot pameti vidim. Očitno se, ko Ilčič izbil, se je šlo od štange v Šporarja, na to pa še 2 minuti kasneje. Takole, Balkovec in Ilčič zadeva. Poglejmo še drugi polčas. Še vedno bo ostala tekma s Tottenhamom v programu, nič skrbi tisti, ki zanima, kako bomo tam trpeli. Ampak ne zgodi se pogosto, da Slovenija bo 2-0 proti svetovnim prvakom v prvem polčasu. Sred me skrbi, da se bo zdaj tole izničilo, Martial, ampak to še dobro imamo Jana Oblaka v golu. Že je prišel do poškodbe Pogbaja, pa tudi prenes Stavanovića je bilo Petar Stojanović. Petar, kva je že? Ni Stevanović, Stojanović je prav, ja, tako. Je bil poškodovan, je bil nokan, mislim, nok, se pravi, ne vem, udarec, tak hud. Tako da, teče 55 minuta, še vidimo samo 2-0 spredaj. Ti je na levo stran, Žan Majer pri žogi zamenjal je Horvata v postavi, Ilčič 3-0, škoda, ko bo mogel kmavna. Ne, dokler bo možno, bo on lauf, dokler ne bo tega srca zmanjkali tukaj. Ja, kdo je se še... Če se zapore manjava, Jasmin Kurtič bo moral manjavo. Jaka Biol bo tisti tukaj, bolj winning midfielder, malce bolj defensivno bo igral. Žan Majer na levi se tudi ni izkazal. Imamo koga drugega, da lahko igra tukaj. Lahko igra Balkovec? Ne. Ilčič bi lahko. Ilčič gre malo na levo stran. Ne, ne more Ilčič očitno. Andu. Tomi Horvat, naj proba, naj poskus igrati proti njim. Naj mu bo. To so moje 3 menjave že narejene, ker smo že zamenjali Stojanovića. In še po ure konca tekme, če pa zdaj izgubimo. Da pa ne dobimo zmage, klele. Bom pa res razočaran. Ok, kar nekaj je utrujenih. Tijanić, Petrović, Ilčić. Ilčić bo igral. Ilčić je lahko zadane hat-trick. Ampak dajmo zamenjati še vsem Tijanića. Oziroma Petrović na levi strani, Vukar Hin. Kaj to ne... ja, velj tako, ne bo. Dobro se počutkle v tej poziciji. Pa Zajec na desni strani, Zajec, bolj se izkaš, kaj si se zadnjič. To je vse, kar si želim. In še zadnjih 15 minut. Še da imajo Francozi več strelov, ampak očitno se za enka dobro držijo naši. Ukrajina pa 8-0, 10-0 proti Latviji, pa kaj so Latvici poslali mladince gor? Pa še to ne bi mogli biti. Ja, Slovenija je premagala, nimam kaj reči. Slovenija bo zmagala. Slovenija bo zmagala Francija. O moj bok, ne moram vredno. Kaj? A je to možno? 12-0, pa kaj se ti hecaš, no? Mi smo jih res komi premagali, pa Latvice zgledati. Ukrajinci kar problem. Wow. Nobenem ni dal šanse. Sploh ne potem, ko smo zgubili Srbijo. Tako. Kva. Srbi so prevzeli vodstvo z dvema tekama. Manj ka Francozi. Imamo pa tekmo manj, pa imamo 3 točke manj ka Francija. Se pravi, moramo mi Srbije premagati, da bi pač... Francija ima že 2 poraza. Kaj če jih Ukrajinci? Ukrajinci pa s tem. Goal difference. Pozabil na to, ampak 12 freaking 0. Avstrija ali se še 10-0, ok, to mi je vse, ampak 12-0, a se hecaš. Dobro, tudi Ukrajinca si ne bomo nač mogli vzeti v izi.
če me pa zdaj, zdaj me pa ne bojo odpustili še nekaj časa. Ne? Ampak to zna tudi pomeni, da nas bojo precej dvignili na lestvici, ker smo še vedno tam nekaj če 60. Ja, valjda, odlični so bili naši. Bad day in the office, ja. Kaj? Še odmer smo samo 61. Jaz končno so reaktali pozitivli. Pa ga tu so spet hoče Iličiča za Napoli kupiti. Ja, nač, čestitke fantje, zdaj pa nazaj v klube, pa mora dejmo premagati še Tottenham, če smo že zdaj ne favorite stresali bomo pa še ene. Takole našo tekmo proti Tottenhamu opisujejo novinari, da mora face impossible European task. Tottenham je 1,67, kar je zelo slab, v bistvu kot si en, če tako pogledaš, jaz bi rekel prej 1,2, 1,3 mogoče. In seveda, pri Tottenhamu še vedno glavni trener, meni eni najljubših trenerjev, Jose Mourinho, je kontroverzan, ampak to ne pomeni, da je slab. Tako da ja, zavedam se, da bo nas čaka težka tekma, ampak verjamem, da nam bo uspelo kaj se izkazati. No. Seveda, klasična Mourinho. Skupali bomo presenetati. Treba je zdaj challenge, a ne? Mi lahko naredimo upset, seveda. Vedno jih lahko naredimo upset, da jih presenetimo. Ni nujno, da zmagamo, ampak bilo fajn. Da bomo videli, kako bo s Tomekom, Zoran Mamić, briga me zdaj za njega, ni daleče za to. Ker sem vam še dolžen povedati, tekma proti Celju, na, zdaj reče reče domačem terenu, za oboje je zdaj to ratel domače, ker oboje igramo na areni z dežele. In sicer zmagali smo 1-0, Tomi Horvat je zadev lep gol že 7 minuti in na to pa dokaj zanačena tekma, glede na število highlightov, ki so se žoge dvije, kako je bilo strelov in vse tako. Luka Marić in prena fizijo. Tako da, še vedno, smo pa zaenkrat trenutno edini, še neporažena ekipa. Vse ekipe imajo po 3 zmage, mislim, po 3 odigrane tekme, mi smo edini s 3 zmagami v prvi ligi, tako da nam dobro kaže. Smo že sami na prvem mestu. Ne delimo si več nobenega mesta. Tako da je zdaj na nas, vse v naših rokah, da si pripravimo in igramo, če več. Medtem gledam lepo v Beltincih igrajo tako Sipoš, Erniša, Zorman in Tolin, čeprav Zorman ne vem, če neš, ne, o ne, jo. Si naši igralci, je malce bolj redno, oziroma to so bile prve tekme, malce je bilo zgleda rotacije, ampak verjamem, da bodo bolj redno igrali na večjih tekmah, tako da to je lepo videti, pa tudi 6-8, 6-7, 6-6 sicer in pa 7-1, solidne ocene, tako da seveda v zmagi z 2-1. Proti Labodu iz Ptuja. No, dajmo, zdaj pa počas že čas, da lahko izberemo našo ekipo. Kaj? Nekakšen takeover? Ne, nočen takeover, je zaenkrat v redu. Razen, če pridejo neki uni iz Middle East, zaprav kakšni šejki iz full cash-a, da poharamo celo Evropo s tem cashom. Da smo nek nov Paris Saint-Germain ali pa kaj tazga, ne. Tako da. Dale, si bom odločil, kdo bo igral in takoj povem. No, nekaj bistvenih sprememb ne bom delal, zamenil sem samo napadu. Na mesto Maroše bo v igri Andrija Filipović, tako da Pradović v golu, Krničik, Moruško, Karamarko, Šturam, potem Kautor, Đurešek, Tomek in pa Cipot, Horvat ter Filipović. Najbolje je, da kar pričnemo. Seveda dve menjavi sta še več izbrani za slovenske tekme. Tako da pri Tottenhamu pa v golu Loris, potem Doherty, Rugani, Sanchez, Reguilón, Winks, Skip, Moura, Lucas Moura, Delali, Wilson, Harry Kane. Oj, ne, nisem optimista. Res smo underdogi, tako da če dobimo kakršno koli točko v tej skupini, bom jaz zelo zadovoljen, si istem odgovarja na to in začnimo. Igramo seveda tudi v Londonu, na Tottenham stadionu.
5 minut 5 gola, odlično. Ampak že Wings, Lukas Moura pri žogi, potegnem žogo ven, Rugani, Moura, Horvat poskuša preteti žogo, samo nekaj kakšnega 11 metrov, kada po kakšen tak klub način dobijo gol. Mislim, dajo gol. 10 minut, tako, dajmo, fantje, dajmo. Istanbul povedal proti Nici, 1-0 v gosteh, dobro, držimo mi eno točko. 18 minut, Horvat, proti Đuraško, aj gol, aj to gol. Kaj, aj var. Ne. Razvoljavljen gol Đuraška, škoda. Dobro, asti strel, Horvat proti Cipotu, ampak preko gola. Res sem mislil, da je še bil, da bo prej mogoče gol obvaljal, pa žal ni. Dobro, sedaj še zmer, 30 minuta, še zmer smo na 0-0. Obrambo bomo zgleda solidno za enkrat. Bradič takole iz obrambe peljamo žogo ven. Đurašek, Tomek, na levo proti Horvatu. Tomek, Cipot proti Filip. Ču preko gola. Vsakeč, ko gre strel, jaz suno, trznam. Tako na pol. Sanče sem pa, ko Obradović brani. Super Obradović. Cipotu. Rugioni, pismo so hitri. Jel ga je sicer Cipot, ampak prebil ga je kanač. Harry Kane pa mimo gola, odlično. Ker strel je mimo. Oh ja, 37 minut. Harry Kane prav se strel in brani Obradović. Odlično. To je 37 minut mim. Delali. Cipot izbija, dobro. Imamo še dobrih 5 minut, da zdržimo. Samo si nastrelo so zamenili za enkrat Londončani. 4 v okvir. Nimajo najboljših ratingov. Pri nas najboljši Maruško. Expected goals imajo boljši, ampak to nič ne pomeni še vedno nič. Dajmo. Ajde, defenders. Nisi tako slabi, ampak znate še boljši igrat. Andrija, ti pa si bil slab. Nisi šanso, zgleda. 47 minuta. Tretji rumen. Kar rumene. Če bo točka, bo točka. To je money za nas. Za naslednjo sezono. Že nabiram že denar, ne? Samo 3 menjave, to ne smem pozabiti. Predaj Cipot i Horvat, nista najboljši. Karamarko se je poškodoval. Karamarka bo menjal Jan Gorenc. Še Tomija Horvata bo treba menjati. Zamenjal ga bo Staniša Mandić. Takole. 61 minuti, prvi dve menjavi. Upam, da bo Gorenc držal tole v obrambi. Harry Kane izbira karničnik. Filipović, daj! Mandić, če prepodal bi bila šansa, tako pa ni. 65 minuta. Še enkrat. Karič. Ajde, fantje, dajmo. Še 20 minut je samo za zdržati, brez gola, da dobimo. Karničnik. Po desni strani. V sredino, ampak ni šlo, šturam. Kouter. Spet enkrat, on svašta, res. Tak pa dobi več, kot pa, ne vem, pismo. Reguion, po levi strani, še ko so trije prišli, je žogo prodal drugam, Bergwijn med tem streljil daleč mimo gola. Kouter iz kota. Sem že mislil, da bo kakšna tale fajna. Še šas, pa Bergwijn. Sam kazenskem prostoru. Ne, šturam, pa ti si kreten. Šturam, če si ti zdaj zakril penal, pa še drug rumen karton, pa 5 urat. Ni penala. 5 urat. Ampak, okej, ni rdečega kartona. To vzadim, saj to. Okej. Ja, itak bo Obradović brano Harry Kane. Zadnja menja Šturam. Ali pa Filipović, vse ne vem. Šturam, slabša kondicija pa Pucko. Ja.
Eno nič za Tottenham. Ne bo za pa 20 minut, da damo gol, ne? Ajde, fantje, probite. Šarajte en trik. 9 minut do konca, ali spet Bergwijn pri žogi. Harry Kane. Ok, če se to zastanajo. Naši so trujeni, naši ne morajo več. Tebo pa Jose svoje tisto naprej pa bojo zmagali, ali kva? Jo, Mourinho, Mourinho, mar seče malo. Nica Istanbul 1-1. Čeprav, če se Tottenham opiramo z 2-0, da je enes penala. In to se le pobed za naprej. Pucko, oh, cipot, škoda, ker nisi ujel te žoge z glavo. Karničnik, karničnik za 2-1. Sodnikom podaljšku, jebem tiš. Se upravičujem izrazu, ampak pišuka, zakaj je mogel un penal bitno. Res končno za ta 2-1. Ja. Škoda, dobro se sopira. Nijem kaj drugega reči. Ja. Samo en gol razlike, kar soliden rezultat, res. Karamarko, ok, 5-6 dni, torej manjkal bo na tekmi proti Mariboru, ampak tudi to bomo še. Mourinho se bo hvalil, yes, yes, ok. Doma te bom žel, sej. Te bom pa poskusil, da te promagam. Težko, ampak bo pa težko. Sigurno. Tako da, kar se tiče nadaljevanja, zdaj, ne rabimo gledati vsake tekme, ne, ker se en teh tekem je kar nekaj. Mislim, da se bomo nekje začetku oktobra slišali. Zna bi, da bo padel pokal, oziroma tekma proti Iliriji v pokalu, kjer zna biti kar lepo število golov in pa Istanbul ali pa Aluminij ali Aluminij, kaj takega. Se bom še odločil, od kam bom prišel. Danes pa bo to, saj bo že skoraj pol ure dolga epizoda. Lepo se imejte, se vidimo spet jutri. Lep dan in adijo.